Evo, pa smo. Pa smo? Ja. Ok, cool, čas za malco. A sta vidva normalna? Veš, koliko ima Tomaš čopan že? To bo ta cijel trening vrgla stran. Pa to veš, da niso vse maščobe slabe. In da so nekatere celo priporočljive pri oblikovanju postave. Jaz drugače to vem. Lej, predlagam, da gremo v kuhno, ker ti bova s Hano pokazala dva recepta, da ne boš cele glave solate okoli nosil. Ok. Malce. Predlagam, da se kar prestavim. Ok. Ej, a veš, da sem prav pogrešil tale plac, pa da ti pomagam kuhati, zato ka vem, da me rabiš. No super, potem pa kar ponucu. Pripravila bova piščanca po toskansko. Ta vsebuje tiste ta dobre maščobe, ki jih v primernih količinah telo tudi potrebuje. Za pripravo bomo potrebovali piščančja prsa, česen, parmezan, gorčico, oljčno olje, sušene paradižnike, sladko smetano, svežo špinačo, sol, poper in papriko v prahu. Predlagam, da se midva tega le kar lotva. Mm-hmm. Tukaj le imava piščančje zrezke, ki jih bova zdaj marinirala v soli, popru, rdeči papriki in pa v oljčnem olju. Pa da mi malo pomagaj, no? Daj, ti jih posol, natresava, tole, rdeča paprika. Dobre, sva prej trenirala, veš, ja. Zdaj lahko jaz fajn obrnem. Popr, pa še nekaj oljčnega olja. Tako je. Vmes bova segrela ponu. Meso na segreto ponu. Vmes dobro premešava. Dobro, da misliš? Je, to je taka, taka prava fitness piška mi zgleda, veš? Jaz mislim, da lahko jih dava gor. Zopet je prav. Koliko si lačen? A dava vse? Jaz bi dal vse. Veš, ker vedno lahko pustiva kasnej. Ne, ne bi pa... Boljše malo pustiti, kukor pa da zmanjka. Ja, zdi se mi, da imaš prav. Tole. Ok. Teli so bolj tenki, tako da jih bova relativno hiter spekla, pustiva, da se tam 4 minute z ene in druge strani, tako da ratajo lepi zlato rumeni. Karamelizirajo. Karamelizirajo. Tako, tako. Jaz si bom vmes umil roke. Ok, a lahko jaz kaj vmes ja, naredim? Vmes ti pa lahko nasvetaš dva, mogoče tri stroke česna. Česna. Tako. Ja, ne? Jaz pokažem jedno finto. Finto? Ja, še vidim. Ampak rekel si, da moram naseklat. Prav nastavil mi je to scena. Koliko si to vzel? Enega? Še enega. Več. Što? Ne bi še enega. Mislim, da bo dost. Zakaj? Zato, ker so že najni sušeni paradižniki že s česnom. Pogledala, kako se tole peče. O, super. Tako že obrnava. Lepo zapečeni. Če veste, jaz svetujem, da za recepte o piščancu vprašate nekoga, ki ima take roke. Ok? Ta velike. Tako, piščanca mava pečenega. Ugasimo ogen, mava zmanjšava. No, tako. In jih lepo predstavimo na krožnik. Dišijo, ne? Zelo lepo dišijo in jaz bi podaril, da res sem dolgo čakal, da bomo tukaj spekli enega piščanca in to je končno ta dan. Tako da je best. Dava jih kar pjaljamo. Kraj? Yes. Ok, nadaljujeva, si pripravljen? Jaz sem ful pripravljen. Dobro. Tole je kar pustiva, piščančka noter. Spet toškeva. Dava na malo manjši ogen. Dobro. Tu dava česen. Ne predolgo, ne. Mečkan tok, da odda vun. To je ta pravi ja, dan. Ja, nasmeva ga pa preveč. Ok.
ker potem tako rata grena. Dodala suhe paradižnike, ki sva jih že prej narezala, ne? Na polovičku so manjši koščki. Cele dopoldne sem rezal te paradižnike, glede. Tako. Zdaj pustiva, da se malo okusi prelijajo ta čas, ti dodaš skoraj cel lonček gorčice, kar leva. Kaj da je še eno žličko? Še, ja, meni je všeč. Meni je gorčica všeč, posod paše. Tako, ja. Pošti dodam. Ajde to, ja, prosim. Kar dodaš celo. Maš, super. Zmanjšava ogen, da nam ne bo povrel. Parmezan. Tudi vse. Ne, daj eno tako. Pest, polovico tega le bo ravno vrelo. Tam dobrih 50-60 gramov. Redno odlično, super. Lahko bi še solila, ampak mislim, da bo že parmezan in pa teli sušeni paradižnički bojo imeli čisto dovolj okusa. Pustiva, da se na majhnem ognju cmari nekaj časa in pa na koncu bova dodala še špinačo. Zdaj pa, da ne bo tole najna, da ne bo tale najna omaka pregosta, dodajva nek pol decilitra vode še. Vode? Ok, grem najdi vodo. Zdaj, najdi vodo. Še? Še, vidita. Mogoče čist malo še, lahko čisto. Ti se res odličen pomoči. Ja, z vodo res. Brez tebe mi ne bi uspel. Tudi jaz mislim, da ne, no? Ja. Ok, spet lahko malo povečava ogen. Še zadnje se stavlja. Deva, lahko vse to dam. Finiširava tole. Vse, kar čisto vse. Kar vse. Boš videl, na koncu jo ne bo prav velik. Drugač, po mojih informacijah dodajava zelo slovensko špinačo. Tako, mišno. Pogledaj, kakšna mlada, lepa, jaz zelena. Jaz to vidim. Lahko bi jo tudi srovo jedla, super. Ali pa špinača v solati, mene super. Okay. Jaz že dobivam ta fitneserski občutek, res. Tako počutim se močnejšega. Res. Tole bo dolgše. Počakava, zdaj lepo švidu. Špinača se bo lepo ukuhala, ker nekrat bo zginila, sploh je ne bo več. In pa sva pripravljala. Ok, zdaj bo tole spet zmanjšala. A si videl, špinača skoraj ni več, ne? Tole spet zmanjšala ogen. Ok, zdaj že vem, v katero smer. In pa dodava zrezke. Nazaj dava. To gre zdaj nazaj noter. Ja. Spet jih bova dodala, da se lepo okusi prepletajo. Čisto kakšno slabo minutko. Jo, jaz imam občutek, da je na tem človeku nekaj več kot sam tale mišica. Res, bolj ko tole gledam, bolj imam ta občutek. Hvala. Še tole, damo lepo zraven. Da. Lahko pospraviš, pomijaš. Jaz mislim, da je že. A še imaš? Še imaš? Imaš, še počakaj. Sam zato, da čakava, da boš ti lačo aranžo. Adam, jaz mislim, da je tole pripravila. A me? Ja, jaz mislim, da je mala. Tako da, tole izvoli, če pospraviš, jaz ti bom pa ta čas serviral. Imaš reč pinačo? Danes jo imam. Danes jo imam res rad. Daj, bomo imaš špinačke, veš kaj, še žlico tele, odlično makce ti bom dal. Pa ne preveč, veš? Vse me da si na dijeti vse, ne? Ja, zdaj trenutno sem, ja. Ja, trenutno. Izvoli, dobar tek. Ampak to moram jaz zdaj zmerno, ne? Prvošci, tole lahko, je porcijsko. Ok. Diši ful dober, jaz upam, da si tudi zase kaj naredil, jaz grem pa zdaj malo probat, ok? Evo, za prehrano smo poskrbeli, za treninge tudi, zdaj pa poletje,
bring it on, mi smo pripravljeni. Točno tako. Čisto vse vsebine, torej vadbo in recepte, najdete na Lidlovi spletni strani, tako da vi se nam lahko priključite kadarkoli, ker kot je rekel Alen, poletje bo. Sicer pa boljš prej kot kasneje. Na Lidlovem Facebooku pa še vedno zbiramo vsa vaša vprašanja in mite glede prehrane pa glede vaj. Ja, Luka, tudi tvojega in ja, Maša, tudi tvojega sem prebral, da ne boš mislila, da nisem. Ostali pa, pa če ne vem, kaj čakate, pejte v komentarje na Facebook Lidl Slovenija in nam napišite svoje vprašanje in mite in mi bomo z veseljem odgovorili. Pri tem pa ne pozabite, da ste redi. Ker tokrat zmoremo! Ampak veš, da sem prav. Piščanca po toskansko. No super, potem te bom pa kar ponucil,